Lepo pozdravljeni v tedenskem pregledu novic. Teden si bomo zagotovo zapomnili po prvi obilni pošiljki snega. Močno sneženje je včeraj povzročilo precejšnje težave v prometu, ki je bil zelo upočasnjen. Ves dan so bile na delu plužne in posipne službe. Več pa v naslednjem prispevku. Marsikdo je še včeraj zaradi za ta čas visokih temperatur dvomil v napoved vremenoslovcev, da bo danes res snežilo. A da se je proti jutru spremenil v sneg, razmere na cestah pa so bile praktično iz minute v minuto slabše. Ponekod na avtocesti je promet zaradi zdrsov tovornih vozil in prometnih nesreč obstal. Dars je skupaj s policijo že zjutraj začel tovornjake izločati iz prometa na več odsekih. Med drugim je bila zaprta tudi dolenjska avtocesta, in sicer med priključkoma Višnja Gora in Grosuplje vzhod proti Ljubljani, ter vozni pas med priključkoma Grosuplje in Višnja Gora proti Novemu mestu. Plužne enote so sicer delo začele že v zgodnjih jutranjih urah. CGP Novo mesto vzdržuje 1500 km državnih in 1000 km občinskih cest in ulic. Do sedaj smo porabili približno 650 ton soli in 200 kubikov agregata. Trenutno nam še poteka izločanje tovornih vozil skozi prelaz Vahta in Črmošnice. Težave nam povzročajo predvsem zdrsi tovornih vozil, ampak jih aktivno rešujemo. Nam je pojasnil direktor področja vzdrževanje cest in dodal, da so se na napovedano sneženje dobro pripravili. Na terenu so imeli vse razpoložljive enote, torej več kot 200. Intenzivnost snežni padavin je zelo močna, se pravi, da več snega pade, kakor lahko sprotno ga čistimo, vendar ob pazljivi vožnji ni to nekih nevšečnosti na cestah povzročalo. Sredi dneva so v nižinah namerili okoli 15, v više ležečih predeljih pa do 30 cm snega. Ko bo nehalo snežiti, bodo ceste očistili, razširili in posuli soljo. Opozoril bi voznike, da zaradi napovedi nizkih temperatur lahko v zatišnih legah se pojavi poledica. Za jutrišnjim dnem pričnemo z čiščenjem in odvozom snega, kjer je to potrebno, se pravi iz mostov, avtobusnih postaj, križišč, parkirišč. Po napovedih Agencije Republike Slovenije za okolje se bo ponoči zjasnilo, jutro pa bo jasno in mrzlo. Zato je na mestu še enkrat opozorilo voznikom na večjo previdnost v prometu tudi jutri. Še vedno pa je seveda odmevala stavka. Potem, ko so zdravniki in zobozdravniki zaradi neuresničenih zavez vlade iz že sklenjenih sporazumov, minuli torek opozorilno stavkali, se je v ponedeljek začela njihova stavka, ki bo trajala do preklica ali sklenitve stavkovnega sporazuma. Med stavko bodo zdravniki izvajali minimum delovnega procesa, je Davi povedal predsednik Fidesa za Dolenjsko in Belo krajino Bojan Kostič. Vsi mlajši od 18 let bojo morali biti obravnavani, vsi starejši od 65, pa vsi onkološki pacijenti, pa pacijenti, ki imajo vročinska stanja ali kakšnakoli druga akutna stanja, ki zahtevajo takojšnjo obravnavo. Kostič je vnovič poudaril, da stavkajo skoraj da vsi njihovi zdravniki, približno 130 jih je. Njihove stavkovne zahteve so preproste in temeljijo na dveh podpisanih sporazumih iz oktobra 2022 in januarja 2023, je dodal. Zahtevamo normalne delovne pogoje, ki pač bojo omogočili vsem zdravnicom in zdravnikom normalno obravnavo vseh pacijentov v normalnih časih. Zahtevamo od vlade, da vsem prebivalcem zagotovi ustrezno obravnavo, ker je dolžnost vlade. Stavkajoči opozarjajo na zamik pri oblikovanju plačnega stebra za zdravstvo, s katerim naj bi uredili specifike dela zdravnikov, medicinskih sester in drugih zdravstvenih sodelavcev. Delo in zahtevnosti zdravstvenih poklicev pa naj bi bila prilagojena tudi plačna lestvica. Prav tako zahtevajo odpravo plačnih nesorazmerij, nastalih po posegu v plačni sistem, ko so se plače zvišale mladim zdravnikom, starejšim pa ne toliko. Če bojo konkurenčni pogoj v javnem zdravstvenem sistemu, kot je v privatnem sistemu, v zasebnem sistemu, potem bomo zagotovili ustrezno obravnavo za vse državljane. Katerih mnenja glede upravičenosti stavke se vsekako razlikujejo. Če bo kaj boljši sistem, to mislim.
da nam bo kaj boljš, sploh za nas, ne, pacijente, ne, da se gre zdaj samo za plače mogoče. Ne. Vse najboljše. Kaj, podpirate? Podpiram, kaj pa? Vsak ima prav. Dam prav enim in drugim. Dobro. Vsi? Vsi pa, pa nekak bi rekel, da isto tako nekako. Prav z ene in z drugim. Vsi se borijo za svoje, ne. Naleteli smo tudi na zaposleno v zdravstvu, ki podpira stavko. Po njenem je namreč nujno zmanjšanje števila obravnav na družinskega zdravnika, ker že zdaj je težko zagotoviti potrebno oskrbo, no, pacijentom, glede na število obravnav dnevno. Na ministrstvu za zdravje so Fidesu, kot so zapisali, ponudili podpis stavkovnega sporazuma, ki ponuja realne rešitve v sklopu enotnega plačnega sistema in ne ruši dogovora, saj bi višanje plač zgolj eni plačni skupini v plačni sistem uneslo dodatna nesorazmerja, tudi znotraj poklicne skupine zdravnikov. Medtem ko se je v bolnišnicah in nekaterih zdravstvenih domovih v torek nadaljevala stavka zdravnikov in zobozdravnikov, pa je delo potekalo normalno na Centru za transfuzijsko dejavnost Novo mesto, kri so darovali zaposleni v občinskih upravah in občinski funkcionarji, pa tudi srednješolci. Predvsem slednje pritegnejo skupinske krvodajalske akcije, se tudi tukaj vleče zgled. Najprej smo na stolu opazili šentjernejsko občinsko svetnico Marijo Martinčič-Bauman. Ponosno, da je prvič prispevala življenjsko tekočino. Sem zadovoljna, no? Vse skupaj sem dobro prenesla. Sem prvič ne tako rosno mlada k temu pristopila, nagovorila me je ta pobuda, povabilo strani pač občine in ja, se mi zdi prav, da sem pristopila na tak način. Kot pravi, upa, da bo odslej lahko redna krvodajalka, kot je tudi njen brat. Očeta krvodajalca pa ima dijakinja ekonomske gimnazije, ki je prav tako zbrala pogum in prvič prišla darovat kri. V šoli smo imeli predavanje o krvodajalstvu, pa mi je že tako je bilo zelo zanimivo in sem vesela, da lahko pomagam ljudem s tem, ko darujem kri. Mi se pač vedno znova udeležimo, ko Rdeči križ Slovenija organizira. Sodelujemo tudi na ta način, da lahko pridejo iz Rdečega križa predstaviti. Pomen krvodajalstva, v tem vidimo velik smisel. Dijaki so odzivni, dodaja, in takšnih mladih si želijo tako v območnem združenju Rdečega križa kot na centru, ki spodbujata to človekoljubno dejavnost. Lani so bili številkami zadovoljni. Več kot 5000 odzemov so opravili krvodajalci, tako da naše število v bistvu ne pada. Torej, organiziramo krvodajalske akcije tukaj za Center za transfuzijsko dejavnost Novo mesto. Poleg tega imamo še 3 krvodajalske akcije na terenu in sicer v Škocjanu, v Šentjerneju in v Žužemberku. Zelo se trudijo z mladimi, poudarja. Lani so jih nagovarjali v 7 srednjih šolah. Približno 400 pa jih je prvič darovalo kri. Posebej tudi obeležujemo jubilante. V prejšnjem letu jih je bilo kar 10 takih, ki so več kot 100-krat darovali kri in jubilejnokrat, torej od 110-krat do 150-tič. V 8 občinah, v katerih delujejo, tako Ozimkova, so spodbudne številke. Povprečno je od 6 do 11% rednih krvodajalcev. Dober pa je tudi odziv ljudi iz podjetij, organizacij in klubov. Ta čas je tako zaloga krvi zadostna. Je pa res, da se lahko zelo hitro spremenijo, tako da naj krvodajalci spremljajo zaloge na naši spletni strani, ter se odzivajo tudi na SMS Rdečega križa. Vsak dan pa so potrebe po svežih komponentah krvi, zato krvodajalci dobrodošli. Leto 2024 je posebno za marsikoga in tudi za marsikatero ustanovo. Med njimi je tudi krajevna knjižnica Semič, ki letos obeležuje že 50 let delovanja. Jubilej bodo obeležili s številnimi dogodki, prvi je bil v četrtek. V Semiški knjižnici, ki je enota knjižnice Črnomelj, so ponosni na polstoletno delovanje. Z veseljem sprejmejo vsakega bralca, sploh najmlajše, pohvalijo se lahko tudi z modernim paketnikom in knjižnico Semen. Občina Semič
zelo dobro skrbi za to naše financiranje, tako da se je tudi ta krajevna knjižnica zelo pomagla. Tist, bom rekla, najbolj ključni trenutek je bil takrat, ko smo se preselili v ta prenovljen kulturni center in takrat je tudi knjižnica, bom rekla, zacvetela v vsej svoji razsežnosti. Sinoči so ob začetku praznovanja 50-letnice pripravili vrtinec verzov in luči. Nocojšnji dogodek je prvi dogodek, s katerim stopamo v to praznovanje. S Krakarjevo mislijo, povabimo vsak dan k sebi v vas. Pripravljamo 5 sporednih dogodkov ter osrednjega. To smo se pa že dogovorili za občino Semič. V bistvu ta naša osrednja prireditev bo tudi glavna občinska prireditev, se pravi konec oktobra. Pesniško-glasbeni performans s poezijo Vladimirja Majakovskega sta pripravila Miklavž Komel in Lado Jakša. Temelji na poeziji Vladimirja Majakovskega na mojih prevodih, ki so nedavno izšli v knjigi z naslovom O tem. In Lado Jakša je ob tem naredil svoje multivizije, zelo subtilne. Sem jaz pripravil film kot multivizijo, z svojimi fotografijami pa njegovimi teksti in ob tem uživo izvajam avtorsko glasbo. On pa je napisal esej o njem in par zanimivih misli o njegovi situaciji, njegovem poslanstvu. Ruski pesnik Vladimir Majakovski je ustvarjal na začetku 20. stoletja. En pesnik, ki je v bistvu poosebil tragične konflikte svojega časa, protisloje svojega časa, izšel je iz ruske avantgarde, potem postal pesnik, ki se je zelo približal v sovjetski revoluciji, hotel na nek način postati njen glas. Ukazal muzikantom jokati. Na zanimiv način so ga obiskovalci spoznali in doživeli še bolj intimno. Prostovoljno gasilsko društvo Veliki kamen je v soboto slavnostno prevzelo novo gasilsko cisterno, ki je nadomestila v lanski nesreči poškodovano. Približno 300.000 evrov vredno vozilo jim je uspelo v domačo garažo pripeljati s pomočjo krške občine, številnih donatorjev in članov društva. Potem, ko se je lanski januar v kroniko gasilskega društva zapisal slabo, je letošnji precej bolj vesel. Letošnji januar bo vesel januar. Svečan januar pa januar ponosa, ker nam je uspelo v manj kot enem letu od prometne nesreče zbrati dovolj sredstev, da danes tukaj pred nami oziroma za nami stoji nova gasilska cisterna. Naše kosti so se pocelile, koliko smo imeli polomljenih, hvala Bogu, ni bilo hujšega. Ja, to pa pridobito je pa to za naše gasilce, naš kraj, nepomljivo. No. Ne znam opisati z besedom. Po posredovanju ministra za obrambo Šarca in državnega sekretarja Medveda so kmalu našli pot do nadomestne cisterne. Jaz sem takoj, bom rekel, začeli so delati možgani in sem tako prepoznal, da imamo vozilo, ki bi pa lahko bilo, bom rekel, nadomestno vozilo za Veliki kamen. In seveda odločitev je padla in nesebično smo se odzvali vsi enosložno. Hvala Bogu, so nam kolegi iz Zagorja preskočili takoj na pomoč in so nam posodili cisterna. To je bilo res ogromnega pomena, z njo smo opravili tudi neke intervencije, tako da brez nje teh intervencij se ne bi moglo udeležiti oziroma ne bi imeli pomena, da se udeležimo. No. Ministrstvo za obrambo pa bo pomagalo tudi v prihodnje. Seveda pa se bodo prijavili še verjetno tudi na razpis ministrstva za obrambo za sofinanciranje gasilske opreme in tudi na ta način bomo seveda pokazali sodelovanje. Prostovoljno gasilsko društvo sicer ni bilo prvo na vrsti za novo vozilo.
Veseli smo, da smo se praktično pogasilsko kot operativci zelo na hitro vsi uspeli uskladiti, tako mestna občina, gasilska zveza, gasilsko društvo in pa tudi drugi, ki so nam priskočili na pomoč, da smo priča rezultatu, ki ga danes vidimo tukaj na Velikem Kamnu. Leto so na občini pričeli zagotavljati občutno več denarja za vozni park. Bomo verjetno ob nekih sledečih letih priča izboljšanju voznega parka. Da se pa čez noč vozni park gasilski so draga vozila, specialna vozila, govorimo o veliki vsoti zneskov, tako da se pa trudimo, to je lep dokaz, to je tudi proračunska sredstva, ki se bo namenjena v letošnjem letu. Letos naj bi Gasilska zveza Krško postala bogatejša še za eno gasilsko avtocisterno. Klub za podvodne aktivnosti Novo mesto je minuli konec tedna ponovno priredil že tradicionalno vseslovensko otvoritev potapljaške sezone s potopom v reko Krko, letos že 30-tič. Kljub temu, da so bile razmere za potop tokrat precej slabe, so se najpogumnejši in najodločnejši potapljači znova potopili v dolenjsko lepotico. Kot vedno so se novomeškim potapljačem tudi tokrat pridružili prijatelji iz vseh koncev Slovenije in tudi Hrvaške. V bistvu bom rekel, da smo društva povezana, kolegi, že 20, 30, 35 let, v bistvu od samega obstoja. Vsako leto radi pridemo sem na njihov dogodek, otvoritev sezone. Došli smo zato što prvenstveno volimo ronjenje, volimo se družiti, razminjivati iskustva sa ronjocima. Svima i tako, volimo, uglavnom volimo druženje i sve što je vezano uz ronjenje. U najboljših letih se je ob otvoritvah potapljaške sezone u Krko podalo tudi okoli 40 potapljačov. Ta akcija ima sicer že 30-letno tradicijo. V bistvu imamo še v klubu člane, ki so to začeli. To je bilo takrat zelo pogumno dejanje, predvsem zaradi opreme. Takrat je bila oprema malo manj prilagojena za mrzlo vodo. Danes imamo suhe obleke, ker dejansko te hladne vode niti ne čutimo. Tako da je pa bila, smo bili tudi že, mislim da v špici dnevnika takrat na začetku, danes je pa to eden od lepih potapljaških dogodkov. Potapljači pa so se v zadnjem času zelo razveselili novih klubskih prostorov v sklopu Julijine brvi. V letu 2023 smo praznovali 50-letnico kluba, 30-letnico ekološke akcije, čistilna akcija reke Krka in ob tem dogodku smo tudi prevzeli nove prostore. Novi prostori so namenjeni dejavnosti kluba, torej tam bo ena velika sejna soba, predavalnica, skladišča ter parkirani bodo čovni in oprema za potapljanje. V klubu so sicer odločeni, da v svoje vrste privabijo tudi čim več mladih, saj je potapljaška dejavnost med njimi sila priljubljena. Zimska športna sezona se je v bistvu šele dobro začela. Marsikje so v veselem decembru odprli večja in manjša drsališča, ki so vselej dobro obiskana. Že kar nekaj let pa mlado in staro drsa v Temenici. Temeniško drsališče poleg upravljavca športno-izobraževalnega društva podpirajo tudi gasilci, krajevna skupnost in občina Ivančna Gorica. Se pravi 200 kvadratov drsališče veliko, 10x20. Sami smo ga zgradili, letos je obletnica, imamo 10. leto obratovanja. Drsališče je bilo zgrajeno z namenom v bistvu, kako približati drsanje otrokom. Drugo je bilo mogoče nedosegljivost smučanja ter zimskih športov. Torej, da lahko med zimskimi meseci otroci, družine iz te okolice aktivno preživljajo prosti čas. Drsava se, pa jeve, pa pijeve, pa igrava se. Na medvedku se vozimo, pa se drsamo, zelo drsi in je zabavno se drsati. Zadovoljni, decembra seveda je bilo veliko več obiska, zdaj v januarju je mogoče malce manj. Pripravili smo tudi dogodke, imeli smo nastope glasbenih skupin, imeli smo tudi nastope klovna Žareta, potem smo imeli likovno ustvarjalnico, poslikavo obrazov. Ob minimalnem prispevku nudijo tudi izposojo drsalk, čas drsanja pa ni omejen. Poskrbili so tudi za ponudbo hrane in pijače. Imajo zelo dober čaj, pa pomfri, pa prijazne natakarje.
Drsališče so preizkusili tudi otroci iz različnih šol, od lokalne podružnične šole do osnovne šole dr. Pavla Lunačka Šentrupert. Dokdaj pa bo trajala letošnja sezona drsanja? Planirano imamo do konca šolskih počitnic, se pravi do konca februarja. Odprti smo trenutno samo čez vikende, petek, sobota, nedelja. Od ponedeljka do četrtka pa je namenjen za vse hokejske navdušence in lahko rezervirajo termin in igrajo prosto popoldne, se pravi brez obiskovalcev. Ljubitelji športov na ledu imate torej še precej časa, da potešite skomine. Tudi kulturni dogodki so zaznamovali teden. V Mokronogu so pred 8 desetletji namenu predali zadružni dom, ki se je kasneje preimenoval v kulturni dom. Pred leti prenovljena, sodobno opremljena dvorana kar kliče po zanimivih vsebinah. Ena od njih je otroški gledališki abonma. Začenjamo pri mladih, kajti iz mladih raste veliko. In naj dobri obeti tega otroškega abonmaja prinesejo svetlo prihodnost tudi vsebinam za odrasle. Prva sezona otroškega abonmaja Mokranožec prinaša 3 otroške predstave. Potrudili smo se, da so te različne, od lutk do glasbe. Škrata Mokranožca, ki je nosilna podoba našega novega abonmaja, je za nas pripravila priznana ilustratorka Jelka Godec-Šmit, ki je tudi sicer upodobila priljubljene škrate izpod peresa Staneta Pečka. Novi abonma je tako že na prvo predstavo pritegnil 150 abonentov iz kar 8 občin. Pisala mi moja partnerka, zato da čerko preživiva lep dan. Zato, ker je zelo zanimiva ponuda predstav in pa predvsem zato, ker želimo našim otrokam približati to gledališko kulturo. Sem pripeljal vnučko na to predstavo, ker je zelo všeč take stvari, ki se dogajajo tudi okrog, ne, po naših občinah. In sem zelo vesel, da se to dogaja, da je veliko prireditev to za otroke, ne, ker je zelo zanimivo za njo, ne, menem pa še mi uživamo in se sprostimo v njej. V abonma sem se upisala z otroki zato, ker je v bližini našega kraja, kar je redka priložnost za take dogodke. In kdo ve, morda bo kdo od mladih gledalcev prihodnje eden od stebrov gledališke dejavnosti v kraju, ki se sicer zadnja leta ponaša predvsem zdaleč po Sloveniji prepoznavno lutkovno skupino Mokre tačke. Društvo ljubiteljev suhomesnatih dobrot iz Leskovca pri Krškem je minuli konec tedna pripravilo že 11. društvene koline. Bistvo tovrstnih dogodkov je predvsem druženje in izmenjava znanj. Za razliko od lani, ko so že zjutraj namerili okoli 15 stopinj Celzija, je bilo letos precej drugače. Zjutraj je bilo pa izmrzlo, ne? -6 stopinj približno, ne? Zdaj, čez dan se bo že malo odgrelo, sonce sveti, to je zelo, zelo primeren cajt za koline. Sem škoda, ker ni snega, ne? Jaz bi bilo pa malo boljše. Ne? To je fajn, ne? Se krvice prej uhladijo, tako da to za nas ni problem. Pravimo, prej bodo šli pol v pečico, ampak ne moramo, ker zima je zima, moramo ta v bistvu letni čas sprejeti kot zimo, ne kot poletje. Tako smo je lani, ki je bil pol, ki smo nehali 20 stopinj. Vedno pripravijo pestro izbiro izdelkov. Predvsem primerne krvavice za ocenjevanje za kostanjevico, mesenko, klobaso za skuhati za kostanjevico, modalno ocenjevanje. Potem so pa še salame, pa tlačenka tudi, lahko še pohvalim, lansko leto smo tlačenko tudi tukaj na tem naslovu istem delali, ne, bo v kostanjevici zasedla drugo mesto, ne, kar je zelo pozitivno. Njihovi izdelki so vse bolj prisotni na številnih javnih prireditvah v občini in širše. Kot obloženi kruhki, kot narezki, naprimer, ne, na raznih javnih prireditvah. Ne. Ljudje so zadovoljni, mislim, pridijo, poskusijo, pogledajo, kako je tudi pripravljeno, ne, kako je dekorirano in so navdušeni na to našo dekoracijo, kako jim ustvarjamo, ne, in samimi izdelki, mislim. Dobimo pohval ogromno, ogromno, ne. Popolne sestavine pa ne zagotavljajo vrhunskega izdelka. Moraš je pa negovati, ne, dnevno. Ne? Če ne boš dnevno, na primer, obisko enkrat, dvakrat, ne boš imel dobrih salam. Ne? Tako z ženskami, ne? Moraš jih negovati. Ne?
Še kakšno podrobnost pa razkrijemo v enem izmed prihodnjih posavskih obzornikov. Za konec pa smo prihranili sredino novico o odmevni akciji Osebnost leta 2023 televizije Vaš kanal. Znanih je namreč vseh 12 osebnosti meseca, med katerimi boste osebnost leta izbrali prav vi, gledalci in gledalke. Pozitivne zgodbe, o katerih poročamo že več kot 30 letja, že osmit zapored nadgrajujemo na svoje vrste način. V uredništvu vsak mesec pregledamo objavljene novice, se v njih pogovorimo in izberemo 300 posameznike, ki so svojimi dosežki na različnih področjih izstopali, jih predlagamo za kandidate za osebnost meseca, potem pa seveda so gledalci tisti, ki z glasovanjem odločijo, kdo postane osebnost meseca. V letu 2023 so osebnost meseca po izboru gledalcev in gledalk postali Jožica Rešetič, Zalka Klemenčič, Radko Luzar, Goran Rovan, Andrej Zupan, Natalija Petaković, Dragica Šteh, Istok Ogulin, Igor Kašič, Maja Marinčič, Žan Černič in Vladimir Bahč mlajši. Jutri se začenja glasovanje za osebnost leta 2023 televizije Vaš kanal. Tudi letos ohranjamo pravilo, ki smo ga postavili lani, in to je, da bodo lahko gledalci za svojega favorita glasovali vsakih 24 ur enkrat, s čimer bomo zagotovili dinamično glasovanje in nepredvidljiv rezultat do zadnjega dneva. Od jutri si boste gledalci v našem programu lahko ogledali tudi pogovorne oddaje z našimi osebnostmi. Lani smo zmagovalca slovesno razglasili na Mirni. Lastnik zemljišča in upravnik smučišča v Brusnicah, Jože Železnik, priznanja ni pričakoval, se ga pa je razveselil. To priznanje pripada vsem, ki so kakršen način pomagali to urejiti to naše smučišče. Ti najbližji sodelavci, ki urejajo, da se smučišče sploh lahko deluje. Kdo bo osebnost leta 2023 televizije Vaš kanal, boste s spletnim glasovanjem, ki se začne jutri, odločili gledalke in gledalci naše televizije. Vabljeni torej k glasovanju, ki poteka na naši spletni strani, vabljeni v našo družbo, vabi tudi narava, vi pa izberite in uživajte. Pa nasvidenje.